Gledate Gorenjska poročila na GIP TV. V občini Radovljica je tokrat potekal regijski parlament učencev iz radovljiške občine. Letos je tema že drugo leto duševno zdravje in vsaka izmed šol naredi svojo predstavitev, kako oni vidijo in kako lahko pomagajo pri duševnem zdravju otrok in mladih. Dobrodošli v našem prostoru, kjer se v bistvu vse odločitve, kar se tiče občine Radovljica, odvija. Imate to veliko možnost, da se vidite tako kot občinski svetniki. Sem zelo vesel, da vas lahko pozdravim, pa res pridem vsako leto med vas. Letos nisamo prisotna, oziroma niste prisotni samo z naše občine, kot sem seznanjen, da prihajate tudi iz Bleda, tako da sem vesel. Seveda v tem nadaljevanju lanskega leta dokončujete pravzaprav to področje, to temo in že na uvodnem delu sem bil kar presenečen, torej, ker je bila tema taka, da se je treba pogovarjati ne s telefonom, ampak med vami kot prijatelji in sem prepričan, da boste to tudi v realnem življenju upoštevali, ker ne boste imeli nobenih duševnih težav, če bo to tako kot zdaj pravi. Jaz vam želim, da bodo tale parlament pripeljali res tako lepo do konca in da bodo tudi vašim prijateljem, sošolcem, ker so vsi tukaj, povedali, kako je bilo na tem parlamentu in jim tudi dali torej neke sklepe, ki jih boste sigurno zavzeli, predvsem zaradi vas, da se boste res pogovarjali v živo, ne pa preko telefona. Tako da zaenkrat hvala lepa, vodstvo tukaj pa želim, da boste dobro razpeljali ta parlament, da je vredno. Hvala. Vaša šola je letos organizator regijskega parlamenta in o kakšni temi se pogovarjate? Ja, res je. Izkazalo se sicer je, da smo pravili kar občinski parlament, ker smo se ga udeležile šole občine Radovljica. Letos drugo leto obravnavamo temo duševno zdravje otrok in mladih in to je ena taka priložnost, da se učenci iz različnih šol med sabo srečajo, spoznajo in da si tudi izmenjamo informacije o tem, o katerih temah smo se letos v šolah pogovarjali, kaj smo dodali raziskovali in katere akcije smo v šolah izvedli, vse z namenom, da bi bilo duševno zdravje naših otrok in mladih čim boljše. In katere šole iz radovljiške občine sodelujejo? Prav vse štiri, torej naša, osnovna šola Antona Tomaža Linharta, potem tudi osnovna šola Frana Saleškega Finžgarja iz Lesc, osnovna šola Staneta Žagarja iz Lipnice in pa osnovna šola s prilagojenim programom, osnovna šola Antona Janše iz Radovljice. Glede na to, da poteka ta tema že drugo leto, opažate veliko duševnih stisk na vaši šoli? Kar se tiče iz pogovorov, na srečo ne. Na srečo je večina naših učencev dobrega duševnega zdravja, imajo veliko interesov, s katerimi, kot smo slišali, lahko polnijo svoje baterije. Je pa res, da pa se posamezniki srečujejo s posameznimi težavami na tem področju, njim pa skušamo v šolah tudi čim bolj pomagati, takoj, ko zaznamo težave oziroma takoj, ko so se od njih pripravljeni pogovarjati, tako da jaz mislim, da na osnovnih šolih je dovolj možnosti pomoči tudi učencem s težavami. Iz predstavitve vaših učencev sem razbrala, da imate težave ravno pri šolski malici. Zakaj? Pa ne samo na naši šoli. Moja izkušnja je, da se vedno zataknemo pri šolski prehrani, a ne tukaj ima vsak od nas svoje mnenje, nekaj nam je všeč, nekaj nam ni všeč. Zato se je našim učencem zdelo kar pomembno, da letos raziščemo, kako hranila vplivajo na naše duševno zdravje in da tudi pojasnimo, kako težko je v bistvu pripraviti pa organizirati šolsko prehrano za učence. Na naši šoli je 1000 učencev, kar pomeni, da je to tudi 1000 okusov
in prehranskih navad. Prihajam iz osnovne šole Antone Tomaža Linharta in letos smo se v sklopu šolske skupnosti in otroškega parlamenta ukvarjali z temo, kako hranila v hrani vplivajo na naše duševno zdravje, ker se nam zdi pomembno, da vemo, kaj moramo jesti, da se bomo boljš počutili in da ugotovimo, zakaj je malica takšna, kot je. In kaj ste ugotovili? Ugotovili smo, da je malica tako sestavljena, da bo naše telo dobilo vse, kar potrebuje, sicer to ne pomeni, da bo vsak dan nutella pa kakav. Ugotovili smo tudi, da če jemo veliko vitaminov, da se nam bomo boljš počutili. Ter da ti rafiniran sladkor in hrana z visoko količino maščob nam hitro povzdignajo energijo, zato energija tudi hitro pade in se potem počutimo še slabše. No, vaši učenci ne marajo ravno bučnih namazov in pa korenčkovih, ker so najbolj zdravi. Ja, v bistvu skuta, to so namazi na bazi skuta in skuta je zelo pomembna za naše zdravje. Mi pa nismo več toliko navajeni na ta okus. Mi zdi, da tudi doma manj tega jemo, kot so naprimer včasih. Dobar dan, jaz sem pa Zala Arnol iz 8. razreda iz osnovne šole Antona Tomaža Linharta Radovljica. Kako ti ocenjuješ današnji regijski parlament tukaj v Radovljici v sejni sobi v same občine? Ja, meni se zdi, da drugače poteka kar dobro, fajn je, ker je veliko šol, da smo se jih veliko zbrali. Vsaka šola je pač povedala, kako je čez celo leto nekako deloval pač njihov sistem na to temo duševnega zdravja in se mi zdi, da smo tudi na vsaki šoli to pač duševno zdravje nekako povzigali na višjo stopno, da se res težave lahko lažje rešujejo. Se ti zdi ta tema zanimiva, ki ste jo obravnavali? Ja, meni se zdi to, da je kar zanimiva, pa še sploh pomembna, da jo obravnavamo, zato ker se pač veliko učencev v bistvu sooča s temi duševnimi težavami in noče o tem glih to govoriti, kar je pač seveda normalno nekako, a še sploh pa za najstnike, tako da se mi zdi, da je kar pač pomembna, pa tudi zanimiva. Sem Almin Cefragić iz osnovne šole Frana Selaškega Fižgarja, sem 6. B razred. Naša tema v šoli, ki smo se pogovarjali, je otroci odvisnost telefonov, ker to ni čisto zdravo za nas, najstnike in večje razrede in mlajše, ker veliko primerov v šoli, ki se dogajajo, je povzročenje telefonov, odvisnost telefonov in tega, kako se to dogaja. Naprimer, če smo v stiskih, ni težava, da se ne smeš pogovoriti. Težava je v tem, če si ne upaš tega povedati. Koliko časa pa sam preživiš na telefonu? Z mamico smo dogovorjena enkrat na dan po 1 uro. Tudi ti prihajaš iz osnovne šole Frana Selaškega Finžgarja v Lescah in kako ti ocenjuješ tale današnji regijski parlament? Zdi se mi je zelo zanimivo. Je bilo, da smo se lahko pogovorili recimo, o različnih temah, ki je imela vsaka šola, ker je tudi recimo, ta glavna tema, ki je bila to leto, duševno zdravje, se mi zdi zelo pomembna, ker pač imamo veliko otrok, ki je v duševnih stiskah in pač si ne upajo povedati. Kako ti pomagaš nekomu, ki veš, ki ga vidiš, ki ga poznaš, da se z njim nekaj dogaja? Kaj mu svetuješ? Ja, jaz mu svetujem, da če lahko recimo meni pove, kaj se dogaja, da jaz potem poročam naprej komu, ali pa če si recimo on ne upa noben mu povedati, drugače pa, da se recimo doma pogovori z njegovimi starši ali pa pride v šoli do kakšnega učitelja. Glede na to, da je ta tema že letos drugo leto, se vam zdi ta tema zanimiva, obenem pa tudi poučna za življenje? Ja, tema se mi zdi zelo zanimiva, za življenje je poučna, ker imamo veliko res otrok v težavah, je pač veliko otrok se lahko pogovori, zanimiva mi je zaradi tega, ker lahko tudi jaz tukaj prispevam z mojo pomočjo in pač je to tudi meni všeč, da lahko pomagam drugim ljudem.